Bob leta 2011. V igro vstopa Tadej Toš. Spoštovani, spoštovane, dober večer. Za začetek osnutek himne državljanske enotnosti. Komu najprej veselo zdravljico bratje čmo zapet? Bog našo nam deželo. Od Pirana pa do Jesenic. Bog živi v slovenski svet. Od Triglava pa do Beltinca. Brate, vse, kar nas je, najlepša si ti Slovenijo, sinov sloveče matere. Tebi pojem pesem tole iz globine moje duše, Slovenijo, Slovenijo. Od poroda do pogreba, ti mi daješ vse, kar treba, Slovenijo, Slovenijo, Slovenijo. Zdaj bomo vsi skup. Slovenijo. Dober večer, še enkrat hvala za prisrčen aplavz. Kot vidite, nova stojala za iPade. Nič cela 4 centa dva komada, ko iPada več ne rabiš, lahko poješ. Ne pa ono, ko moraš nositi okoli. Spoštovano občinstvo, dober je večer. Dobrodošli v Slovenskem narodnem gledališču Maribor na podelitvi Boba leta 2011. Lep pozdrav tudi vsem, ki nas spremljate v neposrednem televizijskem in radijskem prenosu ob prijazni pomoči RTV centra Maribor. V dvorani pozdravljam tudi tolmačko za gluhe, gospo Marijo Koser. In lepo pozdravljam tudi avtorje nominiranih izjav, seveda. In dovolite mi, da preden začnemo z uradnim delom, lepo pozdravim Boška Šrota, Igorja Bavčarja, Zdenka Pavčka, Bineta Kordeža, Ivana Zidarja, Hildo Tovšak, ekipa, jutri pride pravično sodstvo in počasi se lahko pripravite na to, da boste obsojeni. Razen Igorja Bavčarja, če bo priden, bo dobil Petrol. Ljubljeni vodja pa itak nima časa hoditi na sodišče, ne? In si bo dal imuniteto. In če že lepo pozdravljamo... In če že lepo pozdravljamo, bi želel še posebej lepo pozdraviti tudi Mateja Raščana, ki mu kljub velikim naporom ni uspelo potopiti barke večera. Kakor verjetno mnogi med vami že dobro veste, je Bob leta akcija Častnika večer, ki vsako leto nagradi najboljšo izjavo, objavljeno v večeru. Saj veste, na prvi strani je vsak dan med najbolj udarnimi novicami tudi Bob dneva. Uredništvo večera proti koncu leta izbere 10 najboljših izjav. Vi, dragi bravci, spoštovane bravke in gledalci, gledalke, pa z glasovanjem izberete najboljšo izjavo, ki prejme laskavi naziv Bob leta. Lani ga je prejel pravnik Ciril Ribičič, ki je izjavil. Se pošalim. Bi rekel, da bi včasih z žrebom dobili boljšo sestavo državnih organov, kot pa jo dobimo z volitvami.
Spoštovane, spoštovani, preden zaidemo na spolsko področje politične pripadnosti in delitve na leve, desne, naše, vaše, njihove, zgornje, spodnje, prave, neprave, komunajzarje, črnuharje in tako naprej, mi dovolite, da se tudi sam javno politično opredelim. Jaz sem parlamentarna volilna devica. Še vedno čakam na pravega. Čakam na človeka, ki me bo prepričal. Ne svojo veličino in karizmo, temveč s tem, da bo pošten in da bo igral po pravilih. No, na volitve sicer hodim, ne? Tega ne morem reči, da ne bi v gasilskem domu čakali do konca, zakaj to še ni bilo. Jaz pridem pogledat one papirnate škatle, to mi je super, da se vsedeš v papirnato škatlo, noter glavo porineš ko ena kura, skriješ se pred samim sabo, veš, kot da bi pin na bankomatu tipko noter, da ne bo nihče videl, niti sam ne smeš videti, koga voliš, veš, ker v Sloveniji, Slovenci smo posebni, kar se tiče volitev, ne, zato ker mi nikoli ne volimo tistega, ki bi ga imeli. Mi gremo na volitve voliti onega zato, da ne bi bil oni drugi. Mi se... Mi bi radi šli naprej tak, da nekomu rečemo ne. Mislim, mi ne rečemo tebi ja, ampak tebi rečem ja, zato da ne bi rekel njemu. Ja, se pravi, mi bi rajši vzeli malo manj slabšega od slabih. Ne? In ponudba je pestra, to je listek, to čitaš lahko noter. Meni roka odreveni ljudje, jaz roki rečem, daj idi gor po slikici, poznaš, veš, kam bi šla, idi gor, poišči si enega, meni je vseeno, kjerega, se bo roka, ne, roka gleda, ker veš, kak je, ne, če bi ti isko kjerega, ne bi imel, lahko takoj obkrožiš, lepo kar vse obrneš in greš, ampak veš, kak je, ne, na zadnjih parlamentarnih volitvah se je zgodilo naslednje, ne, veš, kak je demokracija, če nimaš pravega človeka na seznamu, si boš ti svojega sam gor napisal in ljudje so si ga napisali, ime mu je Chuck Norris. Tak, da če se pogovarjamo o relativnih zmagovalcih, pa ne zmagovalcih, pa to je bullshit vse skup. Chuck Norris je dobil 6 zicov sam za sebe. Ne poslanci, ki morajo vbogat, pa mu rečeš, danes ne gremo, razumeš, ker mi smo enotni, ti pa reči, da je po tvoji vesti. Ne, Chuck Norris bi se sam presedil na 6 zicih, danes bi sedel tu, jutri sam, tam in če bi mu kaj rekli, bi rekel, I'm the Texas Ranger, man, I'm here to serve the people, man. Don't fuck with me, man. Chuck Norris, samo veš, kaj je, ne? Še Chuck Norris, da v Rik Vercko vidi tablo Slovenija. Tako da, malo smo se segreli, prosim za prvo nominirano izjavo. Magister Drago Balent, direktor Fundacije za šport. Zalivamo cvetove, do korenin športa pa denar sploh ne pride. Tak je to. Pred časom sta dve ekipi tekmovali v finalu državnega prvenstva. Ena ekipa so bili pisani, ena ekipa so bili modro-rumeni. Pred finalom je bilo vse jasno. Zmenjeno je bilo, da modro-rumeni zmagajo. Oni so si celo angažirali ansambl z imenom Viktori, vse je bilo pripravljeno, penine so že držali, štople not, mi čakamo, tekma se je začela in pisani preletijo na teren v trenirkah, čuj. In modro rumeni gledajo, čaki malo, nismo se mi to tak zmenili, ne, mi samo gremo, vi ste v športnih oblačilih, to je prednost, čaki, daj delegata pokliči, to ne more tak biti, glej, številke imajo na rokah, stop, ne more to tak biti, ampak oni so si prednost začeli špilati, itak dali prednost, 3-0, veš, ono, ko se začne tekma, jaz vodim 3-0, te pa špilamo. In oni do 75. minute vodijo 3-0, oni v trenirkah, oni špilajo, to se brca, razumeš, malo grejo, kjera ga bom brcno, ono, ki ga bom brcno, ki ga bom zahvato,
šup in dobijo gol. Reče, čaki malo, 3-1 je, dobro je, dečki, ni panike, gremo dalje. In dup, špilajo. In evo ga, mam ga, dečki, dup, kaj si ti, normalno sem star, za to te igra je. Dup, 3-2, opa, mamo prednost, pusti 5 minut do konca, špilaj, vodimo en gol. Isto ko Mariborčani, vodni tekmi za Maribor, se spomniš kako je bilo. In dup, ono, in špilajo, in dup, 3-3, reče, kaj si ti, nor, daj minuto odmora, daj minuto odmora. Sem prite, dečki, pazi, ne more to tak biti, mamo jih. Izenačeno pomeni, da smo zmagali mi, ker je to naš teren, to je prednost domačega terena, mi smo hteli meti, razumeš, to tekmo, ker jo je hotel meti, tisti ima prednost. Ajde, gremo, nič, še 4 sekunde, igre imamo, gremo špilat, imamo jih, roke v kup, in sodnik, pip, oni grejo, dup, gol, 4-3, pa kaj si ti, nor, te pa takoj roke v luft, pa to ne more tak biti, pa to ni regularna tekma, pa mi imamo ansambl Viktori, kaj bojo te zdaj špilali, brez veze, za sedmino, roke gor, mi smo jih plačali, denara nemo v kraj metali, to ni zmenjeno, brez veze, oni so imeli trenirke, mi nijamo športne opreme, veš kakva prednost je to, daj gremo špilati tako dugo, dokler nemo mi zmagali, tako dugo bomo špilali, gremo špilati, vse smo si mi zmislili. In so šli špilati do konca, ne? In spoštovane, spoštovani, če se spomnite, je za približno 90 minut selektor modro-rumenih po tekmi zgino. Veš, ko vsi čakajo z mikrofoni, da bi bilo treba nekaj povedati isto, ko pri fuzbalu, pa oni takoj pridajo, pa da či gumo ven, pa pove, kaj ima za povedati, pa grejo dalje. Tu so pa vsi čakali, kje je selektor modro-rumenih, ki je zdaj on, mislim, kaj bo prišel, ali ne in so ga čakali, ker to je dobro, selektora se vedno čaka, ne. In seveda so bile zdaj tu razno razne špekulacije, kaj se v teh 90-ih minutah dogajalo, ne. Ena od teh je, da je skup padlo, ena od teh je, da so ga imeli prevezanega nekje, pa da so ga trosli, ena od teh je, da so ga fockali nekje za vogalom, pa zmrzlo vodo polivali, pa mrzle obkladke mu na glavo gor devali. Ena od teh je, da je dobil injekcijo, tablete, nič od tega ni res. Ljudje ne pretiravati, ni vedno tak črno. To je mladi foter in s tamalim je mogel Nodija pogledati, ura je bila 8, celi dan je bil v službi, je rekel, čaki malo, najprej moj otrok, te pa ti prijem povedati, da bomo imeli še ene volitve, ok? Dobro. Režija, prosim za naslednjo nominirano izjavo. Peter Boštjančič, dramski igralec. Blaginja ni to, da imam jahto, pa Mercedesa, pa račun na Cipru. Blaginja je, da ima človek delo, svoj ponos, svojo držo. Danes marsikdo za kruh žrtvuje ponos in dela v prisiljeni drži. Verjetno jih ni niti tak malo, ki mislijo, ravno obratno, kakor cenjeni kolega Boštjančič, verjetno jih ni malo, ki bi svoje delo, držo in ponos takoj zamenjali za Mercedesa, pa jahto, pa račun na Cipru. Mislim, jaz bi imel takoj račun na Cipru, če bi imel Mercedesa, pa jahto, zato ker Cipr je lep otok in jaz bi svojemu dnaru privoščil, da je na lepem otoku, če že jaz ne morem iti, ne bo vsaj on, mislim, ali kaj. In veš, kak je to čist drugače imeti banko na lepem otoku, kot pa banko na klik. To nekaj klikaš, ne znaš položnice izpomniti, išči predlogo, joj, ne, ne vem kaj, ne. To se vsedeš v Mercedesa, se pelješ do jahte, se vsedeš na jahto, potegneš hebel, se pelješ na Ciper, greš dol, daš položnico, reči, naredite mi to, če že imam banko tu, spiješ kavo, gledaš morje, greš na jahto, se pelješ domu, privežeš jahto, se vsedeš v Mercedesa, greš domu, žena te vpraša, človek, pa kje si ti bil 2 tedna? Rečeš, na banki. A kaj, mislim, samo veš. Ampak to je nepatriotsko bančništvo. Pravi patriot, pravi Slovenec. Ma denar na Novi Ljubljanski banki, da jo lahko vsaka 2 meseca dokapitaliziraš 250 milijoni. Čuj, to je edina banka na svetu, ki žere denar tak, ko športni avto bencin. Bog te nima rad. Ono, veš. Na Štajerskem pa je itak glavni hit, ne? Bila delnica nove KBM, se spomnite? 21, te pa 2,3, te pa šleka pac, kaj pa si jih kupo? Ja, veš, to je špekulacija, včasih gre, včasih ne. Spoštovane, spoštovani,
Zdaj pa imamo za vas pripravljen en mali filmček. Mi smo naše estradne igralce iz parlamenta malo posneli, da vidimo, kako oni obvladajo igro pred kamero. Predlagam, da si lepo to pogledamo za začetek. Dobar dan, spoštovane gospe in gospodje. Državljanke in državljani. Lepo pozdravljen. Dragi Slovenke in Slovenci. Cenjeni predstavniki medijev. Živimo v zelo zahtevnem času. Med ljudmi je čutiti veliko prizadetost. Brezposelnost, socialne stiske. Država ima. Seveda so odnesli iz bank milijone. Smo tukaj na zelo hitri poti v razmere, ki jih spremljate v Grčiji. Nikoli več ne bo tako, kot je bilo. Evropa bo zašla v hudo politično krizo. Tako da sem kar malo zaskrbljen. In mislim, da bo čez leto, dve kriza se poglobila. Moram reči, da sem zelo razočaran. Porca Madonna, ne? Porca Madonna. Toda metanje puške v koruzo ne pride v poštev. Če se nam bliža gozdni požar, te moramo stopiti skupaj, skupaj, skupaj. Povezati ljudi, povedati. Kakšno moč imamo v slogi? Kakšno moč imamo? Kakšno moč imamo v slogi? V slogi, v slogi. Da smo dosegali tudi nemogoče, kadar smo znali združevati moči. In to smo mi kot zagotovili. Kot diplomirani dramski igralec z nekaj drobnimi izkušnjami pred kamero, ne, z igro pred kamero, vam lahko povem, da so bile te vloge odigrane na zavidljivem igralskem nivoju. Nobenega problema ni s tem. Gospod Pahor, zelo odlično. Počasi gre v nadaljevalni tečaj za predsednika države. Gospod Pahor je itak tudi odličen partner za dialog. Gospod Janša, še boljše. Izjemna kombinacija mimike in tona. To kar mrzlo ti rata, ko ti on reče Grčija, kjer je v resnici toplo. Veš, kak igralec je to, ne? To je odločen človek. To on, kar si zada, on to izpolni. To je monološki tip igralca, ki potrebuje veliko publike, devica po horoskopu. Samo vprašanje časa je, kdaj bo začel mednarodno kariero na Finskem ali pa v Avstriji. Gospod Virant, igralsko presenečenje leta. To je igralec, ki si želi naprej. On ne želi biti v senci starih prvakov. In tak je on odprl SP in je šel na svoje. Ne? Ampak na pot se je podal. Ampak na pot se je podal s pokvarjenim Garminom, ki mu je preračunaval tak dolgo, da je na koncu pristal v domači garaži, vse skupaj ga je koštalo 12 000 evrov. Gospod Žerjav, on ima svojo publiko in vedno jo bo imel takdo, porca Madonna, ne? Porca Madonna, ne? Gospod Erjavec, klasika, najbolj pošten politik v Sloveniji, na njega se vedno lahko zaneseš, on je prvi trenutek povedal. Nas nihče noče, samo vsak nas rabi. Ja, veš, da se pogajaš, ne? Mogoče bi kostumografka lahko razmislila o zamenjavi tupeja edino. Gospod Janković, kak je on dobro začel, se vi spomnite tega? S polnim gasom vse posod je bil, Zoran dela, Zoran vse, zdaj pa s praznim tankom bencina leži tam nekje v Ljubljani, pa se sploh ne more premakniti, ker se je na strice zanesel, da ga bojo porivali. Ne morajo, ne more tebe človek v penziji športnega avta rivati naprej, to ne gre, razumeš? In nesporna zvezda filma, gospe in gospodje, se ste videli sami, to je pa naš gospod Pukšič. Še zraven njega je še novinar, ki je bilo nerodno, ste jo videli, kak je stala poleg. Ono, ker on je pa tako odigral veselje. To, ko ti tako igraš veselje, več kot 3 minute,
Veš ti, kak te to, če ljust boli? Si že kdaj probo? Dobro, se če imaš nove zobe, pa rečeš, glej, 6000 evrov, snemaj, se nija jeze. Ono, samo zdaj smo veseli, gremo dalje, ne? Veš, ker težko je igrati veselje, jaz mislim, da tega gospod Pukšič celo ni igral. On se je dejansko veselil, on se je res veselil. In to je nekoga v Sloveniji tak zbodlo, ker Slovenci smo taki falšljivci, da je nekomu veselje in sreča šla tak na živce, da mu je poslal anonimko. Evo. Ampak gospod Pukšič je rekel, da on ve, kdo je to, tako da lahko letos pričakujemo obračun pri Mici v Placarju. Spoštovani in spoštovane, režija, prosim za naslednjo nominirano izjavo. Dr. France Bučar, starosta slovenske politike. Evropska unija je zbolela za boleznjo, ki pravim jugoslovanska, toda nihče je ni diagnosticiral. Jugoslavija. Jugoslavija. To je to, ko se reče dobri stari časi. To se misli na to? Na Jugoslavija? Na Jugoslavijo, ko je bilo vse tak za nič. Mi pa se niti nismo imeli tak slabo, če tak pogledaš, ne? Mnogi celo mislijo, da smo se imeli boljše kot danes. Čeprav tega se ne smije na glas reči. Jugoslavija, to je to, ko so bili naši očetje, ko so hodili z vlakom v Kragujevac po avte. No, jaz sem bil takrat mali, ne? Jaz se spomnim Jugoslavije, meni ni bilo slabo, mi smo se imeli super. Enkrat na leto sem dobil pločevinko Fante in sem jo imel odprto zaprto na polici 6 mesecev, preden sem jo odprl. Jaz sem jo gledal pol leta, preden sem naredil ks. Milko, eno na leto, veš kaka sreča je bila to, kinder jajce, še imam zdaj zavite, niti odvil jih, nisem samo, da sem jo videl. Veš ti, kaka sreča je bila to in zelo sem si želel elektronsko uro na računalnik, če se spomnite, kaka je bila. In jaz sem takrat so bili drugi časi, ne, o Bogu se ni smelo na glas govoriti, ne. In jaz sem pod odejo zvečer, ko sem šel spat, molo vsako noč sem prosil Boga, če mi lahko pošle iz kataloga kvele ven, toto uro, ki si jaz njo želim in po pol leta molitve ni bilo nič in takrat sem videl, da Boga ni. Da samo to je, kaj si sam kupiš, nič drugega ni, ne, veš. Pa ko mi je babica dala 100 dinarjev, te pa je jutri bilo to 100 mark, pa kaj si, dor, super stvar, ne. Ona Jugoslavija, ko si vzel kredit za hišo, pol pa najkrat več nisi rabil nič plačati, hišo si pa imel, super. Pa ko smo bili pionirčki, pa smo dajali prisego, se spomniš? Danes, ko postajam pionir, dajem častno pionirsko besedo, da se bom pridno učil in delal, spoštoval starše in učitelje, da bom zvest in iskren tovariš, ki drži svojo obljubo. Kaka brezvezna pesem, ne? Kaka, mislim, to je indoktrinirano, kaj se vam ne zdi? To je čist pokvarjeno z nekim starim sistemom. Jaz mojemu otroku danes nikoli ne bi dal tega, da se to uči. Mislim, da bo spoštoval starše in učitelje, da bo zvest in iskren tovariš, kak brezveze, ki drži svojo obljubo. Ma daj, prosim te lepo, samo veš, kak je Slovenci, ne? Slovenci smo, mi smo pain in the ass, ne? Mi imamo neko karmo, da kjerkoli pridemo poleg, ta tvorba politična razpade. Mi smo prišli v Avstro-Ogrsko, razpadlo. Prišli smo v Kraljevino SHS, razpadlo. Prišli smo v SFRJ, razpadlo. Prišli smo v Evropo, ki je kar dobro kazalo na začetku, ampak Evropa je tudi zajeglik že tu, ne, da bo razpadlo. Ne. In zdaj še bomo lepo kar mi razpadli, razdeljeni smo itak že, pol pa še bo samo Franc Kangler šel po hruške, pa bo Trojane zabetoniral, pa smo razpadli. Ne. Veš? Prosim režijo za naslednjo izjavo. Mate Dolenc, književnik in dobitnik večernice. Če so surovi politiki, naj bodo tudi novinarji. Če ne bi bilo medijev, ne bi vedeli, kako so nam ukradli državo. Mediji, rumeni, črni, rdeči mediji, neodvisni mediji, mediji ko mediji. Ampak tudi mediji imajo lastnike in lastniki imajo poslovne interese in novinarji so tudi samo ljudje in novinarji imajo šefe in šefi so tudi samo ljudje. Mediji so danes bogovi, mediji ustvarjajo našo realnost, mediji so biznis, mediji danes ustvarijo, dvignejo, nesejo, mediji te odnesejo, mediji te povozijo, raztrgajo in razkrinkajo. Mediji informirajo in prav tako dezinformirajo. Mediji manipulirajo, mediji zabavajo. In v medijih zadnje čase, jaz, kupujete kaj časopis? Jaz ga sicer kupim. Vzamem ga, zato da ne bi ta romantika časopisna slučajno zginila. Potem pa lepo vzamem prvih 6 strani ven in jih vržem stran, pol pa grem v smrtnice pogledati, če je kdo iz prvih 6 strani že hin. To je prvo.
Razumeš, ker se jih ne moreš rešiti. In edino, kar se bere šala dneva. Veš, da razumeš, pa da ti malo popestri dan, ne? Ko možakar spi in njemu se v sanjah prikaže Bog in reče, ti si super, jaz ti bom izpolnil eno željo in možakar reče, dobro, naredi mi most do Japonske, ali kaj ne? In Bog reče, kak si za to mislil, ne? Gradbeništvo je šloc v grunt, nikjer več ni nikoga, Hilda Tovšak, tam solato štepa, nikjer nobenega, Bosance smo poslali, kak ti ne naredim, daj zmisli si nekaj drugega. In možakar reče, dobro, Bog te pa naredi tak, da bom jaz razumel, kaj bi moja žena od mene rada. In Bog reče, mogoče bi bilo vseeno lažje, da ti naredi most do Japonske. Ne? In spoštovani, spoštovane, je deklica mlada vesela, je pravo slovensko dekle, zdaj pesem bo lepo zapela, zato le pripravite se, Maja Kevc. Vse kot list v vetru. Zavarovalnica Maribor. Prosim vas, da imate med predvajanjem naslednjega oglasa zaprte oči.
In z njo tisto neopisljivo vznemirjenje. Ni trema. Bolj občutek odgovornosti do sebe in do občinstva. Po nagradilo mesece vaj in nenehno iskanje popolnosti. Življenje je izziv. Ste pripravljeni na svojega. Preizkusite se na pripravi.se in odkrite svoj potencial. Nova KBM. Pripravljeni na jutri. Brez zavarovanja je vse kot list v vetru. Zavarovalnica Maribor. Ponosen sem na tradicijo, ki me je izklesala. In na čistost narave, ki me je rodila. Ponosen sem na zemljo, iz katere sem zrasel. Na svojo preteklost in svojo prihodnost. Ponosen sem na vse, kar sem dosegel. Če me vprašate, kdo sem, lahko odgovorim, kaj sem. Poln ponosa. Prosim vas, da imate med predvajanjem naslednjega oglasa zaprte oči. Novi Kia Rio. S porabo od 3,2 litra. Občudovanje zagotovljeno. Kia. Največ avta za vaš denar. Z možem urejeva stanovanje in me poslal iskat nekaj na P. Imamo marsikaj na P, pa tudi vse ostalo. Samo ta ponedeljek, 30. januarja, vam priznamo 10% popust na vse izdelke. M-tehnika, gradnja, pohištvo in M-tehnika, spletna trgovina. Gr na Koroškem ledi čist drugač pravijo, kot tiste, šteri živejo na lepi, suncem obsinjeni prekmurski zemlji. Čuje še na Štajerskem maškerega, ko včasih ne vsega kapira. Kljub temu pa vsi berejo isti časnik. Večer. Časnik, ki vas razume. Brez zavarovanja je vse kot list v vetru. Zavarovalnica Maribor. Bob leta 2011. Moram pokriti, da se ne vidi, kjera firma je. Kri tak ne vemo, je tak? Poštovani Slovenci. Dozvolite mi, da progovorim par rečenica u ime svih nas, koji volimo Adidas. I navodno si pišemo broj 8 na kožu. Pošto do sad nismo imali priliku da progovorimo u slovenskim medijima, jer se vaši političari previše guraju, evo koristim ovu priliku u Slovenskom narodnom pozorištu na Bobu leta. Želeo bih da raščistim jednu stvar. Mi, koji volimo Adidas, nikako nismo uvređeni zapisom Tomaža Majara, koji nas 200.000 ponosnih državljanina Republike Slovenije degradirao na nepismene majmunčine. Slovenija je divna zemlja i mi je volimo. I također volimo Slovence. I Slovenci vole čevape, kajmak i ljute kobasice, teleskovački urnebes. I u ime svih nas koji volimo Adidas, bih hteo da se ispričam gospodinu Janšu da su mu oduzeli pobedu sa 350% glasova na izborima. Mi nismo hteli da izađemo na izbore. Ali nas su tukli. Psihofizički su nas maltretirali telefonima noću. Nama su pretili da ćemo da ostanemo bez posla i da će da nas deportiraju. Došli su po nas neke nedelje ujutro u kombijima i vozili nas negde i numerisali nas ko stoku, bre. Tako da sad, kad je konačno sudbina htela da pobedi pravi pobednik, u ime svih nas koji volimo Adidas, mogu da kažem, od negdaj lepe su Slovenke Slovele, a lepše od Urške Bilonino Bene. I još to, kad odraste sine mali i zavoli Beograd, bez brige, mi ćemo da mu pokažemo sve. Bo, voli vas Miki.
Ajde, molim sad da pogledamo bre sledeću bre izjavu bre. Dušan Kosić, nogometni trener. Brez pravih Štajercev ni pravih Ljubljančanov. Ko se srečamo, nam rivalstvo prav paše. Riv. Človek pozabi, jaz mislil, da samo za eno trenirko vela. Rivalstvo nam paše. Vidiš, če me fora? Rivalstvo nam paše. Če ni zunanjega sovražnika, si najdeš notranjega. Kaj če bi poskusili drugače? Bratstvo in sloga. V slogi je moč. Slovenci smo bili v vsej svoji zgodovini složni dvakrat. Se pravi, da ni nemogoče. Spoštovane, spoštovani, še en kratek filmski prispevek z našimi glumači smo zmontirali, ker se jih človek enostavno ne more in ne more nagledati. Režija, prosim. To, kar imamo danes na mizi, to je resnično zafrkancija. Če ne ve dobro, kdo pije in kdo plača. Elita je eno, delavci so pa drugo. In to odgovorim brez neke patetike. Toliko laži, potikan, brez argumentov. Kako smo nesposobni, smo nesposobni. Ne slišim, ne vidim, ne govorim. Nimamo enakih vatlih za vse. Ne bo tem nobenega dvoma. In zdaj imamo pač priliko, da najdemo rešitve. Evropa ponuja denar. In je treba dati možnost na bananinem olupku, da jih zagrabimo. Sicer šlo se po gobe. Ni kaj, gremo na polno. Pustimo več časa. Pesmi. Vabim vas, da skupaj prisluhnemo. Tadej Tošu in njegovi pesmi. Ko slovenski bo pomladi prišel čas in tvoji slavi, Janez, ti boš svojo srečo žel. Kdor bo glasno pravil vice, mislil bo le na lisice, Jezus Kristus, kam smo to prišli. Noč me temna je ovila, strahu to je dalo krila, nimam kam, a nekam bi zbežal. Vsako noč do britke zore, vsako noč mam nočne more, nimam več trenirke, ne. Daj gremo vsi. In pusti mi trenirko, Janez, pusti mi vsaj to. Za lepe hlače nisem jaz obu. Pusti mi trenirko, Janez, to te prosim le, ker drugo žuli vse. Pusti mi trenirko, Janez, to te prosim le, ker drugo žuli vse. Spoštovane, spoštovani, to je bila verzija napisana za princa teme, takrat, ko se je zgodil ta atentat na trenirke. Ampak od takrat se je marsikaj spremenilo. Princ teme je postal naš ljubljeni vodja, priskrbel nam je rumeno sonce na modrem nebu in časi so drugačni in jaz sem pripravil danes po noči, veš, to se dela do zadnjega. Imenuje se režim friendly version. Zjutraj že pri prvi kavi, lep občutek me preplavi, Janez, ti si v mojem srcu že. In na smeh krasi mi lice, ne bojim se več resnice, srečen sem, ponosen, da te imam. Čist drugače se čuje, ne? Veš? Ono, ful dobro je, čakaj, še gre dalje.
Hvala ti za sonce, Janez, hvala ti za vse. V lepši jutri ti mi kažeš pot. Hvala ti za sonce, Janez, hvala ti za vse. Živel bom za tele. Nataša Pirc-Musar je enkrat rekla: želim si, da bi začeli razmišljati na humoren način, brez nestrpnosti in sovražnosti. Kako dobro. Prosim naslednjo nominirano izjavo. Dr. Alojz Križman, zaslužni profesor. Nekega dne bo treba priznati, da lahko živimo samo od tega, kar ustvarimo. Ustvarjamo pa zadnje čase v glavnem afere, podtikanja, konstrukcije, laži, manipulacije, politikanstvo, prerivanja, dvoličnost, brezobzirnost, laži, goljufije, prenarejanja in ponarejanja, populizem, oportunizem, sovražni govor, sarkazem, seksizem in cinizem, škandale in ovadbe. Ustvarjamo slabo napetost, ustvarjamo klimo, nestrpnost, ksenofobijo, homofobijo, demagogijo, barabijo. Ustvarjamo proračunski primankljaj. Ni ravno veselo, ne? Veš, ko so Ivana Cankarja nekoč vprašali: gospod Cankar, zakaj vi slikate vse tako črno? Je rekel: zato, da bi si ljudje zaželeli svetlobe. In zdaj smo dobili rumeno sonce na modrem nebu in začeli bomo uporabljati druge besede. Recimo, zveni pocukrano, ampak je lepo, človek, strpnost, razumevanje, vzpodbuda, upanje, toplina, smeh, veselje, pesem, prijateljstvo, solidarnost, poštenost, sočutje, prijaznost, hvaležnost, ljubezen. Režija, prosim za naslednjo izjavo. Vlado Novak, dramski igralec. V kateri božji postavi pa piše, da se nekoga, ki je delal 30, 35 let, sme zdaj degradirati na raven prosjaka? V kateri božji postavi pa piše, da se ne sme? Če ne piše, pol ne piše, oziroma kak piše, odvisno kak piše, med besedami so vedno lukne vmes, ne? To je to. Verjetno ste ugotovili, spoštovane, spoštovani, da nocoj še nismo spregovorili niti besede o bratovščini Sinjega Vatikana. To je pa zato, ker so, ko smo pisali scenarij, do nas prišli dobronamerni nasveti, da mogoče letos ne bi bilo dobro kaj preveč o tem govoriti, glede na to, da lani niso bili preveč zadovoljni, ko sem jaz rekel, da nadškof, kardinal Rode hodi pridigat o skromnosti v Mercedesu CL55 AMG. To jim nekak ni šlo skup in so pač misli, da se jim godi krivica, da se to ne bi smelo govoriti. Ne? In tak sem jaz rekel, ko so oni rekli: čaki, če ne smemo o njem govoriti, o njih govoriti, grem jaz pogledati, kaj se dogaja. Na internet, ne, veš, tako je greš gledati, kot nekdo reče, ne, ti greš gledati, opa. In nič pametnega, ne, veš, dolžni so več, ko so vredni, počasi jim bo banka začela vse jemati, tako vsem ostalim tudi, nič novega, potem se zbirajo neke peticije, da bi se to ločilo, da država več ne bi, nič takega, našo pa sem eno šalo, en vic, v katerem nastopata oba, kardinal in mandatar. In če želite, vam ga bom tudi povedal, če pa ne želite, pa ne, zato ker jaz tvegam s tem 3 leta prisilnega dela v tujini, ne, ker veš, če imamo na vse zadnje tu zdaj za šefa človeka, ki ima tožilce pa policijo pod eno roko, to je, pazi, moraš paziti, kaj delaš. Tak da, vi rečte. Najbrž to pomeni ja, ne. Bog je poklical k sebi kardinala in mandatarja. Prideta na dvorišče svetega Petra, sveti Peter reče: mandatar, tja levo vilo, je mandatar rekel: ne levo, desno. V desno vilo, ok, v desno vilo, bazen, uživaj, fajn se mej, kardinal, ti pa vono leseno barako tam prek ceste. In kardinal je rekel: pa kako v leseno barako, jaz sem vse življenje širil Božjo besedo, človek Božji, kaj mi to delate? In sveti Peter je rekel: ti si celo življenje širil Božjo besedo, mandatar pa je samo rekel, da bo postal mandatar, pa so se vsi komunisti začeli križati. Spoštovane, spoštovani, kruha in niger, Kilkenny!
Kilkenny, spoštovane, spoštovani, jaz nimam rad belih knjig, zato zadnje čase prebiram eno tako tanko knjižico, ki je zbirka modrosti bobov, temelj naše države, 4,99 € stane, imenuje se Ustava Republike Slovenije. Malo debelejša je kot navodila za uporabo pralnega stroja. Zanimive stvari pišejo, no, ne, če hočete, lahko malo pogledamo. Kjerkoli jo lahko nosiš, mislim, po ceni je, jaz, če bi bil država, jaz bi vsakemu, ki se rodi, dal eno, da bi vedel, v kakej državi je. Le kaj piše, prvi člen, Slovenija je demokratična republika. Ni super to, nismo mi banana, stan Janša, stan Turkistan, Zokilandija, ni, ne, mi smo demokratična republika in Slovenija je pravna in socialna država, ne, zdaj pa, ko bo dobila pravično sodstvo, pa bo še bolj pravna država, to bo super, super stvari nas čakajo, gremo na stran 8, jaz sem si označil par stvari, enakost pred zakonom, glej kako dobro, 14. člen, v Sloveniji so vsakomur zagotovljene enake človekove pravice, super stvar, gremo na stran 15, zelo dobre stvari so tu not napisane, hitro se prelista, veš, on se potem postane že malo zakomplicirano, samo na začetku je še enostavno, svoboda izražanja, 39. člen, krasna stvar, gremo na stran 21, da malo pogledamo, da preletim, ker se nam mogoče že malo mudi, evo, odločanje o rojstvu svojih otrok je svobodno, ok, zagotovljena je svoboda dela, vsakdo prosto izbira zaposlitev, super stvar, glej ti, kaj nam piše v knjigi, not, mi pa sploh ne vemo, da lahko, evo, glej, 61. člen, vsakdo ima pravico, da svobodno izraža pripadnost k svojemu narodu ali narodni skupnosti, da goji in izraža svojo kulturo in uporablja svoj jezik in pisavo. Super stvar. Protiustavno je vsakršno spodbujanje k narodni, rasni, verski ali drugi neenakopravnosti ter razpihovanje narodnega, rasnega, verskega ali drugega sovraštva in nestrpnosti. Kake dobre fore imajo tu not. Res. Mislim, to čitaš ko, evo, vsakdo ima v skladu z zakonom pravico do zdravega življenjskega okolja. Daj ne me basat, kaj imajo, je. Glej, 78. člen, super stvar. Država ustvarja možnosti, da si državljani lahko pridobijo primerno stanovanje. Pa glej, piše ti v ustavi, 78. člen, to greš na banko, pa mu ustavo na mizo vržeš, pa ti more dati kredit. Evo.
83. člen, zelo zanimivo. Poslanec državnega zbora ni kazensko odgovoren za mnenje ali glas, ki ga je izrekel na sejah državnega zbora ali njegovih delovnih teles. Poslanec ne sme biti priprt, niti se zoper njega, če se sklicuje na imuniteto, ne sme začeti kazenski postopek brez dovoljenja državnega zbora. Vidiš ti foro, prijatelji rečejo, ne, ti šel, ti samo delaj dalje, stari sete, mi držimo. Razen, če bi bil zaloten pri kaznivem dejanju, za katero je predpisana kazen zapora nad 5 let. Državni zbor, to je super fora, lahko prizna imuniteto tudi poslancu, ki se na njo ni skliceval, ali ki je bil zaloten pri kaznivem dejanju iz prejšnjega odstavka. In še ena stvar, najboljši člen, po mojem ta trenutek, 88. člen, to bo verjetno kamera hotla malo posneta, še bo ljudje doma videli, zakone lahko predlaga vlada ali vsak poslanec. Zakon lahko predloži tudi najmanj 5000 volivcev. Ha? Ha? Facebook, party, Twitter, se dobimo skup, pa jim pošljemo taki špeh, te pa sprejemaj. Sedi noter, pa sprejemaj. Veš. Ustava Republike Slovenije za samo 4,99 €. Režija, prosim, naslednjo nominirano izjavo. Tone Partlič, pisatelj. Politični mladci hočejo vse spremeniti, zreli možje vse reformirati, starčki pa vse obdržati, vse kontrolirati, nič spremeniti. Ker veš, kak je to, ne? Veš, kak je to, starčki? Starček enostavno noče iti v penzijo. Noče iti. Mi se zdaj prepiramo, dokdaj bi se delalo, samo ko do takrat prideš, pa itak nočeš iti. Zato, ker starček ni navajen biti doma. Starček je navajen biti v službi in ni navajen biti skup z ženo. Zdaj pa greš ti v penzijo in ti imaš od jutra do večera, moreš biti z ženo skup doma, nisi navajen, ker v službi si ti bil tisti, ki je rekel, kak bo, doma pa je žena tista, ki reče, kak bo, pa nikam mi ne rešiti. Zato si pa starčki najdejo hobije, ne? Veš, in grejo na teren, ne? In si najdejo nekoga, ki ga bojo rivali zdaj nekam. In oni grejo in rečejo, kaj bomo Boruta zopet malo porinili? Ne, pusti Boruta, zdaj ga malo prešparajmo, viš, da ga uha boli, ovo je celi. Pusti, ne, veš, ne. Jaz mislil, da njega nekaj drugega boli, pa je rekel, da ga uha boli, samo pol se je izkazalo, da ga res uha boli. Dobro, nič ne. So rekli, a koga bomo pa zdaj vzeli, mi bi se radi špilali, jaz nerem biti doma, razumeš, meni je dug cajt, ne. Kaj bomo delali, ne. Ja te pa Zokija vzemi, ali kaj pa mu njega tišali. Pa Zokija Srbin, pa nima veze, samo da mi rivlemo, se nima veze. Se bomo že videli, kam bomo prišli. In te so ga porinili v parlament not. Te pa njih niso noc spustili, on pa dalje ni vedel, stari, kam naj gre. Ono, veš, je rekel, Daj gremo rajši v kafič, tam vem, ki je. Ki je soba 106, pa ne mreš ti prid pa harat, če niti ne veš, kaka je, veš. Pridi v to gledališče, prvič noč se boš zgubil, stari, on ne veš, ne. In veš, kak je, ne, tako pravi Tone Partlič, ne. Zdaj, če bi mi radi nekaj spremenili, ne, starih ljudi bo pa vedno več jih je. Čez nekaj let bo samo Desus glavni, to bo drugega več sploh ne bo. Vsi bojo rekli, nas noče nihče imeti, pa mi k Desusu gremo, veš, ono, ker Desus bo glavni. In mladi ne morejo nič spremeniti, ker je starih ljudi preveč. In zdaj, če bi mi recimo obstajajo inicijative, da bi naredili, tako se volilna pravica nekje začne, da bi se lahko nekje tudi končala, človek, ne? Mislim, ali kaj? Mislim, mladi niso enakopravni starimi, stari lahko do 260 let volijo, on pa prvih 16 ne sme. Mislim, čaki malo. Poprečna življenjska doba v Sloveniji je 80 let. In če zdaj vzamemo 80 minus 18, je to 62. Pri 62-ih si off, nihče te več nič ne vpraša. Ker predstavlji si to, kak je to, da zdaj ti prideš recimo na volišče, lahko se ti zgodi, ne? Veš, ker so pošiljali okoli pošte pa telefone, daj pomagajte starim ljudem, če ne bojo mogli, idite po njih domu, nesite jih, ono, nekaj jim naredite. Veš, ker tebi zdaj lahko pride stara mater na peciklu, veš, kjera? Ona, ki je 450 let stara, ona, ki je tak zvita, da ima hrbet pod štango, ona, ko se tak se pela naprej, da nazaj gleda, ona, veš, gluha pa slepa je, po spominu se okoli vozi in ona bo zdaj šla volit, Bog te nima rad, ona gre volit,
ker ona gre in ona gre in ona se s biciklom samo vstavi, da se nazid nasloni, dokler en ne pride, pa je dol vzame, da jo nese not. In te sedi v oni škatli in ti prideš, seveda starejšim bomo pomagali, spoštoval starše, starejše ljudi in učitelje, ne? Veš, da si prisegel v Jugoslaviji, samo se v Sloveniji tu vela, se nima veze. In rečeš, gospa, kaj vam pomagam, kaj vam kak pomagam, kaj vam lahko pomagam? Pope pa pam, popi, pope pa. Prosim? Pape pa pam, popi, popi pa. Pape pa pam, popi, popi pa. Pi, pi. Pape pa pam, popi, popi pa. Pape pa pam, po. Samo malo, da vidim. Gospa, tu nimava nobenega pape pa pam, po. Vse drugo je, kaj so vam kaj drugo rekli doma, lahko kjerega drugega vzamemo, namesto pape pa pampo. Pi, pape pa pampo. Ok, bom jaz tu obkrožil eno številko, vela, vi pa doma kar rečte, da ste volili pape pa pampo, vredi? Veš, mislim. Veš, mi živimo v dobi wirelessa, to je težko, to ni kompatibilno, glih, ne. Spoštovani, spoštovani, na oder prihaja kralj slovenskega popa, Jan Plestenjak, s šarmantno, novo, svežo, mlado zvezdnico, Evo Boto, pozdravljena Eva, pozdravljen Jan, uživajte!
zavarovanja je vse kot list v vetru. Zavarovalnica Maribor. Ponosen sem na tradicijo, ki me je izklesala. In na čistost narave, ki me je rodila. Ponosen sem na zemljo, iz katere sem zrasel. Na svojo preteklost in svojo prihodnost. Ponosen sem na vse, kar sem dosegel. Če me vprašate, kdo sem, lahko odgovorim, kaj sem. Poln ponosa. Spet je tu. Premiera. In z njo tisto neopisljivo vznemirjenje. Ni trema. Bolj občutek odgovornosti do sebe in do občinstva. Po nagradilo mesece vaj in nenehno iskanje popolnosti. Življenje je izziv. Ste pripravljeni na svojega. Preizkusite se na pripravi.se in odkrite svoj potencial. Nova KBM. Pripravljeni na jutri. Prosim vas, da imate med predvajanjem naslednjega oglasa zaprte oči. Zavarovanja je vse kot list v vetru. Zavarovalnica Maribor. Ponosen sem na tradicijo, ki me je izklesala. In na čistost narave, ki me je rodila. Ponosen sem na zemljo, iz katere sem zrasel. Na svojo preteklost in svojo prihodnost. Ponosen sem na vse, kar sem dosegel. Če me vprašate, kdo sem, lahko odgovorim, kaj sem. Poln ponosa. Sveže sporočilo iz Mercatorja. Na prodajnem mestu poiščete vrečko 5 na dan in jo napolnite s pakiranim akcijskim sadjem in zelenjavo, kar 50% ceneje. 5 na dan iz Mercatorja. Dragi člani, sledite srečni zvezdi Tuš kluba in telefonirajte za ston. Prosim vas, da imate med predvajanjem naslednjega oglasa zaprte oči. Zavarovanja je vse kot list v vetru. Zavarovalnica Maribor. Pop leta 2011. Moji ljubi Slovenci, živimo v drekastih časih. Odgovor na to, zakaj smo se pogreznili v greznico nepočiščenih iztrebkov in zakaj nam lasten drek leze v usta in nos skozi ušesa naravnost v možgane, je preprost. 20 let smo poslušali demagoško obračanje besed, gledali demokratično izvoljene budce, ki so nam iz parlamentarne prižnice pridigali o poštenosti, solidarnosti, pravičnosti, zraven pa nekaznovano kradli za našimi hrbti. 20 let so si pripenjali na prsi zasluge, pljuvali na vse, kar niso bili oni, cinično dvomili o vseh avtoritetah, lagali brez kazni, varali brez slabe vesti, resnico in pravico krojili po svoji volji in koži, bili proti vsem, ki niso z nami in bili proti vsem, kar tako, zaradi kondicije, zaradi športa. Izdali so prijatelje, sodelavce, brate, sestre, izdali so prepričanje, naše in svoje, menjavali so stranke pogosteje kot svoje gate in pri tem niso niti zardeli. Zlorabljali in zlorabili so vse institucije v svoji brezobzirni borbi za oblast. Podriskali so nas, ljubi moji, mi pa smo mislili, da na naše obraze pada mehko zlato. 20 let so drekčili po naših glavah, svojimi paranojami, strahom, cinizmom, ironijo, nadutostjo, superiornostjo in to vse zato, da bi prikrili svoje goljufije. Vse so si prikrojili, da bi se lahko zakrili, da bi bili večno videti pošteni osvoboditelji, preroditelji, graditelji cest in obcestnih stranišč.
Napisali so si svoje zakone, na tiste zakone, ki niso po njihovi meri, se požvižgajo. Postavili so si svoje zveste pse na prava mesta, opljuvali so vse druge, posejali sovraštvo in zanetili prepire. Nič ne velja, resnice ni, resnica se samo zdi. Vse je lahko tako, kot hočeš, kot rečeš, kot obrneš, kot imaš dolžnika in prijatelja na pravem mestu. Drug drugega držijo za vrat. Deželo jim je v 20 letih uspelo narediti gluho in slepo za vse dobro, za vse kvalitetno. Nič ne velja več. Najmanj delo. Nihče se v resnici ne spozna na nič in vsi se spoznajo na vse. 20 let. Moji ljubi Slovenci, za nekatere je to vsa mladost, za nekatere polovica življenja, za nekatere najkreativnejša in najboljša leta, za nekatere celo življenje. Preveč. 20 let preveč sprenevedanja, klanovstva in klovnovstva. Ljubi Slovenci, poscali so se na občutljivost, na občutek do bližnjega, na sočutje in še šijejo. Vsem na očeh, po vseh ljudeh. Mi pa vse to vidimo in smo kar tiho. In kdor vidi in ne stori ničesar, je kriv. Kje je, moji ljubi Slovenci, vaša sveta jeza? Kje je občutek za upor? Kam je izginil ponos? Kje je, moji ljubi Slovenci, vaša sveta jeza? Kje je občutek za upor? Kam je izginil ponos? Kje je, moji ljubi Slovenci, vaša sveta jeza? Kje je občutek za upor? Kam je izginil ponos? Vinko Möderndorfer, pridiga sveta jeza. Režija, prosim za naslednjo nominirano izjavo. Doktorica Mateja Ratej, zgodovinarka. Gospodarska kriza v 30-ih je z današnjim trenutkom neprimerljiva tudi zato, ker nas danes večina še ni izkusila revščine. Podatki Banke Slovenije kažejo, da imamo Slovenci zraven Avstrijcev največ prišparanega denarja v Evropi. 40 milijard evrov, tako da, če jih rabimo samo 800 milijonov, v bistvu ne bi smel biti noben problem, ne? Z enim malim dekretom vzamemo vsakemu Slovencu 400 evrov in smo pokrili 800 evrov v trenutku sami. Ne? Ni vam glih preveč smešno, ne? Zdaj bom jaz reševal državo s 400 evri. Naj se sami rešijo. Prosim, naslednjo nominirano izjavo. Mojmir Sepe, glasbenik. Če si moral v življenju delati nekaj, česar si nisi želel, je to nekaj najhujšega, kar se ti lahko zgodi. Tudi mi imamo srečo, da je gospod Sepe imel srečo, da se lahko ukvarjal s tem, kar ga zanima, in zato imamo toliko njegovih hitov. Recimo Waba piwi, waba piwi, ali pa Waba boba, waba ba bi bi bi, ali pa Waba ba ba bo ba ba ba, ali pa Wa ba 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 bo ba bo ba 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 wa ba ba bo ba. Preden izvemo, katera od izjav bo dobila laskavi naziv Bob leta 2011, si še enkrat poglejmo vseh 10 nominacij za Boba leta 2011. Zalivamo cvetove, dokor ni športa, pa denar sploh ne pride. Blaginja ni to, da imam jahto pa Mercedesa pa račun na Cipru. Blaginja je, da ima človek delo, svoj ponos, svojo držo. Evropska unija je zbolela za boleznijo, ki pravim jugoslovanska, toda nihče je ni diagnosticiral. Če so surovi politiki, naj bodo tudi novinarji. Če ne bi bilo medijev, ne bi vedeli, kako so nam ukradli državo. Brez pravih Štajercev ni pravih Ljubljančanov. Ko se srečamo, nam rivalstvo prav paše. Nekega dne bo treba priznati, da lahko živimo samo od tega, kar ustvarimo. V kateri božji postavi pa piše, da se nekoga, ki je delal 30-35 let, sme zdaj degradirati na raven prosjaka. Politični mladci hočejo vse spremeniti, zreli možje vse reformirati, starčki pa vse obdržati, vse kontrolirati, nic spremeniti. Gospodarska kriza v 30-ih je z današnjim trenutkom neprimerljiva tudi zato, ker nas danes večina še ni izkusila revščine. Če si moral v življenju delati nekaj, česar si nisi želel, je to nekaj najhujšega, kar se ti lahko zgodi.
Katera izjava je prejela največ glasov in s tem tudi naziv Bob leta 2011, bo razkril gospod Tomaš Ranc, odgovorni urednik Večera. Najprej sicer vprašanje, tadej, kaj ti misliš? Ali naj bojo zaprli že med predstavo ali takoj po njej? Ne vem. No, jaz mislim, da naj jo ne bodo. Ne? To je samo šala. Torej, dobro večer vsem gledalkam in gledalcem doma pred televizijskimi sprejemniki, vsem tukaj v dvorani. Maribor je Evropska prestolnica kulture in zdaj nekako v navadi je, da kratko govornik pride na Evropsko prestolnico kulture oziroma podeljuje v tem primeru pač jaz, da takrat ljudje pač nekaj kričijo in hočejo nekoga drugega. Tako bi zdaj lahko pričakovali mogoče kakšne klice v smislu tri lan ali pa raščan, ampak tega mislim, da danes ne bomo doživeli, kajti vsi skupaj smo se tem rabotam uprli, tudi večerovi novinarji. V vsakem primeru pa bi dejal, da je Evropska prestolnica kulture projekt, ki je zelo dober in tudi v večeru ga seveda zelo podrobno in intenzivno spremljamo. Vsak dan v časopisu po ena stran. Sicer pa me danes izredno veseli, da sta danes tukaj med nami tudi prvi in aktualni predsednik parlamenta, torej dr. France Bučar. En aplavz, prosim, za dr. Bučarja. In pa aktualni predsednik državnega zbora, gospod Gregor Virant, jaz predlagam tudi aplav za njega, seveda. Jaz predlagam, da se morda po koncu te politične naše satire in te prireditve dobita in rečeta kakšno pametno besedo o sodelovanju Slovencev. Danes smo sicer večkrat slišali, kako Slovenci ne sodelujemo, kako se samo kregamo, ampak jaz vseeno mislim, da je vseeno je, neko upanje je pot in da lahko kolega oziroma gospod Bučar z marsikatero modro izkušnjo tudi pomaga oziroma svetuje kaj pametnega, kako voditi Slovenski državni zbor v prihodnosti. Mislim, da Slovenci bomo vsekakor potrebovali veliko enotnosti, veliko pameti, veliko modrosti zaradi vse splošne krize, ki jo imamo trenutno, tako finančne, gospodarske kot družbene. Jaz sem vseeno optimist, mislim, da moramo biti optimisti. Kot odgovorni urednik večera pa bi na koncu samo še vas spomnil, da večer seveda še vedno bo izhajal vsak dan v tiskani obliki, v spletni izdaji, poročamo preko socialnih omrežij, poročamo tudi preko mobilnih telefonov, preko pametnih telefonov in še vedno vas vabim, da spremljate naš časopis tudi v prihodnje, tudi zaradi takih nominirancev, zaradi takih bobovcev, kot jih imamo danes tukaj. In se še slovesni trenutek, zmagovalec Boba leta 2011 je Peter Boštjančič. Prosim, poglejmo zmagovito izjavo. Dobitnik nagrade Bob leta 2011 je Peter Boštjančič. Blaginja ni to, da imam jahto pa Mercedesa pa račun na Cipru. Blaginja je, da ima človek delo, svoj ponos, svojo držo. Hvala vsem tistim, ki me poznajo, tistim, ki jih jaz ne poznam. Toliko besed je bilo izrečenih. Mislim, da je karkoli bi dodal, bi bilo preveč. Še enkrat hvala lepa. Kolega Boštjančič, iskrene čestitke. Spoštovane, spoštovani, to je bilo to. Podelili smo Boba leta 2011. Najlepša hvala za pozornost. Vidimo se, more biti celo v enaki sestavi čez eno leto. Lep večer želim, nasvidenje.
sicer nisva kriva. Zaprla sva za sabo del sveta. Ti tišina, poslušam te, ko plitko dihaš. Razpreš me nežno med dlani. Razbiri sanje, stisneš me. Ko vršiš na tla,